No, gremo. Kaj je šajba? Se pravi, ledena ploska. Ja, v bistvu je. Ja. Pač gladka proga in tako da pravilno. Ena točka zate. Kaj je kanta? Robnik. Robnik, ja, bravo. To so lahke, to so lahke. A, to so lahke, v redu. Gumica. Ja, ampak, ko se pa tekmuje z njemu, je pa... Dres. Dres, ja. Cevc. Matija je upremen. Cev sneg. Cev sneg, ja. Cev sneg, ja. Powder. Powder je pa v bistvu to, kot pršič, ki gre na rebrca, ki pade po noč, je ta sneg, ali pa puh, ne vem to. Ja, imaš ti tudi govora, ga nimaš. Ne, jaz samo se zdaj izobražujem. Cevc pa powder je načeloma isto, ne? Ja, gremo na powder, naprimer. Iberhoze. Hlače? Ja, ja, to so v bistvu te navadne dolge hlače. Iber je nek čez, hoze so pa hlače, iber hlače, ja. Tako da to so navadne smučarske hlače za čez dres, ogrevalne hlače tudi lahko. Bindunge. Čisto gibam, ke isto kaj za obleč. Ne, ne. Opa, smo hvali. V bistvu je na smuči, no. Una umestna med smučo pa med pancerjem. Vezi, polka. Vezi, ja. Bindunge. Bindunge, ja.